Lepo pozdravljeni v srednji Ptujski kroniki. V lanskem oktobru se je začel graditi novi skatepark na Ptuju. Dela so bila dokončana pred približno mesecem dni, v petek pa je bil slovesno predan v uporabo. Mestna občina Ptuj v Ljudskem vrtu izvedla slavnostno odprtje skateparka Ptuj. Ta je bil izglasovan v sklopu projektov participativnega proračuna za leto 2023. Obstoječi park so razširili in uredili v sodoben skatepark, ki se razprostira na preko 600 kvadratnih metrov površine. Ta površina je namenjena za rolkanje, BMX kolesarjenje prostega sloga, rolanje in vožnjo s skiroji. Ja, jaz mislim, da je to še ena pridobitev več za Ptuj. Seveda govorimo o športni infrastrukturi. Nekako se od vsega začetka mojega nastopa županovanja trudimo vlagati v to športno infrastrukturo in jaz mislim, da nam do zdaj odlično uspeva. Tako da mladi na Ptuju imajo res številne priložnosti za razvoj, za to, da ne sedijo doma, ampak smo res omogočili vsakemu tisto, kar mu leži. Nekako smo tudi že skozi leta dobivali več pobud za rolkanje, za seveda tudi za BMX proge in to in zdaj nekako končno danes to se združujemo v enem objektu, ki pa je mene izjemno veseli, res tako, kot smo prej slišali, da tudi eden izmed najboljših v Sloveniji. Uporabniki so dobili sodobne in varne površine za urbane športe. Mladim no skatepark pomeni prostor za druženje, za rekreacijo, nam, ki bomo se zdaj podali tudi v organizacijsko vlogo, omogoča, da bomo lahko organizirali tekmovanja, organizirali šole različnih športov, tako da lahko pol še več ponudimo razvoju teh športov in mladine na Ptuju. Skateparkom smo na Ptuju pridobili nov prostor za druženje različnih ciljnih skupin. Meni osebno najljubše je to, da skatepark predstavlja eno socialno stičišče kreativnih ljudi, kjer je zabrisana ta generacijska razlika, kjer kar vre od kreativnosti, idej in s tem posledično se lahko ustvarja ena zelo, zelo zanimiva scena. Skatepark je projektiral Christopher Kahn. Ta skatepark je namenjen street disciplini oziroma street olimpijski disciplini. Smo se združili z lokalnimi skaterji, rolerji in društva za to, da smo uredili skatepark čim bolj podobnem temu, kar so si on želeli. Ne? Projekt ureditev skateparka Ptuj je uspešno zaključen in skupna vrednost investicije je znašala nekaj več kot 124 tisoč evrov. Mestna občina Ptuj je zagotovila za projekt 71 tisoč evrov, Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport je prispevalo nekaj več kot 43 tisoč evrov in Perutnina Ptuj je dodala donacijo v vrednosti 10 tisoč evrov. Pred kratkim je že bilo govora o zvišanju cen vode strani komunalnega podjetja Ptuj. Z izhodišči novih cen so se zaznanili tudi župani Spodnjega Podravja. Komunalno podjetje Ptuj, ki med drugim oskrbuje 17 občin Spodnjega Podravja z vodo, je zadnji predlog dviga cen pripravilo pred enim letom. Letos zaradi uredbe vlade cene znova zvišujejo. Glejte, na samem kolegiju se nam mislim dovolj nazorno povedal, danes so bila podana izhodišča. Elaborat ni izdelan, ampak glede na to, da nekih večjih sugestij pripomp na ta izhodišča nisem danes zaznal, bomo v tem, kot sem povedal, kontekstu ali pa s temi izhodišči tudi pripravili do konca naslednjega leta, tedna elaborat. Za kar pomeni dvig, kot sem rekel, mi bi danes, koliko ne bi pokrivali izgube iz leta 2022, ceno celo zniževali za par procentov, mislim na dobre 3%. Ker pa smo v leto 2022 nabrali skoraj da 250 tisoč evrov izgube in je seveda to po metodologiji potrebno upoštevati v naslednjem, to pomeni tokratnem elaboratu, pomeni za to izgubo 5% predlagani dvig za leto 2024. Vprašanje je, zakaj komunalno podjetje Ptuj izgube pri distribuciji vode ne pokriva iz lastnega dobička. Potrebno si je prebrati metodologijo, ker govori, v kolikor na posamezni dejavnosti narediš višek, se to pri naslednjem obdobju odšteva od cene, se pravi se cena znižuje, v kolikor pridela izgubo, se v naslednjem obdobju prišteva. Tako da to, kar so nas prav politiki celo leto učili, da moramo se strogo držati predpisov in ne mešati sredstev med dejavnostmi, to dosledno počenjamo. Zato tudi pomeni, da ne moramo iz kar iz ene in druge dejavnosti pokrivati nekih skup.
5-odstotni dvig pomeni, da se bo cena vode za porabljenih 10 kubičnih metrov vode z 1,08 evra dvignila na 1,14 evra. Omrežnina pa naj bi se zvišala z 5,22 evra na 5,56 evra. Končni znesek na položnici, ki bi bil po stari ceni 17,56 evra, bo torej po novem za to količino vode 18,58 evra, kar pomeni 5,8-odstotno podražitev. Ja, torej danes je na kolegiju županov potekala debata v tej smeri in predstavljena so bila pač določena izhodišča strani direktorja komunale. Seveda z tem gradivom, se pravi elaboratom samim še mi ne razpolagamo. Razpolagali bomo po besedah direktorja konec naslednjega tedna, tako da takrat, ko elaborat dobimo, ga bomo seveda ustrezno preverili in usklajevali. Zdaj, karkoli predno mi elaborat vidimo, je preuranjeno komentirati, bomo si pa se seveda zavzemali, da bo ta cena čim nižja, kolikor se bo dalo, seveda je pa treba poštevati neka realna izhodišča in pa same podatke, ki so noter, ki pa jih je zdaj, ko v bistvu tega elaborata še nimamo, težko komentiram. Tako da v bistvu danes je bilo predstavljeno, da bi se naj cena nekako generalno zvišala za slabih 6%, se pravi 5,8%, kar nekje znaša na položnici za 10 kubikov, kar je referenčna poraba nekje 1 evro iz 15,8 na 16,8, ampak to je vse preuranjeno, to so osnutki. Kot pravim, ko bomo mi elaborate prejeli, bomo pogledali, kaj je bistvo, kaj se še lahko zracionalizira v smislu, da bo cena čim bolj korektno zračunana, da se pravi, bo to čim ugodnejše tudi za same občane. Večjih pripomb glede izhodišč novih cen na kolegiju ni bilo. Z dvigom cene se ni strinjala le ptujska županja Nuška Gajšek, zaradi česar bodo v ptujski občini končno različico elaborata pred sprejemom natančno preučili. Na lokaciji Nova Vas 58 je v četrtek zvečer prišlo do večjega požara. Nekaj informacij o požaru, škodi in zbiranju donacij za družino Srdinšek sledi v naslednjem prispevku. Člani prostovoljnega gasilskega društva Ptuj so v četrtek malo po 19. uri prejeli poziv na intervencijo, saj se je zgodil stanovanjski požar v Novi vasi pri Ptuju. V hiši, ki je bila zgrajena leta 1950 in nadgrajena v 80. letih prejšnjega stoletja, so zgoreli notranji prostori in vsa oprema v prvem nadstropju. Prav tako pa so delno uničeni tudi pritlični prostori, v katerih živi Marica Srdinšek. Zgoraj je vse uničeno, vse pohištvo je bilo, gore je večinoma naše. Pa cela mansarda, ne, vete, kako je bilo to lepo vse urejeno, zdaj pa od tega nič ni. Po prvih ocenah je nastala škoda v višini vsaj 100 tisoč evrov. Za pomoč prizadetim po požaru je območno združenje Rdečega križa Ptuj odprlo podračun za zbiranje donacij za pomoč Marici Srdinšek iz Nove vasi 58. Jaz upam na dobre ljudi, ker jaz sem bila vedno dobra do vseh, ne da bi se hvalila. Če bi koga vprašali, ne vem, če lahko to o meni žal besedo pove. Hudobna nisem bila nikoli, vedno sem pomagala, če je trebalo pomagati. Tako da upam, da bi se, jaz drugo nič ne želim, ampak da bi gore imela spet tako stanovanje, ko je bilo. Ne rabim jaz drugega nekega bogatstva. Mislim, bila vedno skromno živela. Rada pa bi imela hišo v takem stanju, ko je bila. Ne? Učenci in učitelji osnovne šole Ljudski vrt so pretekli petek izvedli prireditev ob dnevu šole. Šola je bila ustanovljena že daljnega leta 1958. Takrat so jo poimenovali Osnovna šola Ptuj 3. Leta 1959 je bila poimenovana po borcu Francu Osojniku. V začetku šola, ki je imela 400 učencev, ni imela lastne zgradbe. Z letom 1962-1963 pa je bila šoli priključena še 4 razredna šola v Grajeni. Letos praznujemo 66. rojstni dan šole. Seveda, glede na to, da nas je veliko, da se je tudi zgodilo že veliko stvari in veseli smo, da se je zgodilo veliko lepih stvari, da ustvarjalnih, na katere smo lahko ponosni in enako je tudi letos, ko se trudimo na najboljši možni način obeležiti
dan šole. Ljudski vrt s podružnico Grajena obiskuje skoraj 1000 učencev. Sodimo med največje osnovne šole v naši državi. Veliko nas je skupaj s podružnico, govorimo o 940-950 učencih, 125 zaposlenih. Če prištejemo še na to vse starše naših otrok, se rada pošalim, da smo skoraj en mali tam od nekoč. Potrebno je res veliko dobra organizacija logistike, da nam uspeva, da stvari izpeljamo tako, kot se želimo. Velike šole, kot je osnovna šola Ljudski vrt, imajo tako prednosti kot kakšno slabost. Vsaka šola, če je majhna ali če je velika, ima to svoje prednosti in svoje slabosti. V mali šoli se vsi poznajo, vendar je tudi manj tiste neke konkurence v uspešnosti, v kreativnosti. Na veliki šoli je seveda skoraj nemogoče poznati vsakega človeka, ki je v šolskem prostoru, da bi se vsi med seboj poznali. Vendar je tudi bistveno več priložnosti, bistveno večja je izbira interesnih dejavnosti, izbirnih predmetov. Seveda pa potem gre za organizacijo, kako te zadeve spraviti v urnik, jih kvalitetno organizirati. In jaz kot ravnateljica sem resnično ponosna, da vodim odličen kolektiv, izjemno strokovno podkovane sodelavce, ki so tudi srčni, ki razumejo, da biti učitelj ni samo 45 minut v razredu, ampak da ta poklic pomeni zahteva celega človeka, dojemanje drugih kot celovitih osebnosti, jih znati razumeti in jim znati pomagati in mislim, da nam v naši šoli pri tem gre dobro. V osnovni šoli Ljudski vrt gradijo kvalitetno delo z dobrimi in sproščenimi medsebojnimi odnosi ter z zagotavljanjem varnosti vseh udeležencev s kvalitetnim poukom in odmevnimi rezultati na različnih področjih. Osnovne vrednote so spoštovanje, strpnost in znanje. Šola nujno mora iti v korak s časom, pravzaprav mora iti korak pred časom. Zato, ker mi pripravljamo otroke na nekaj, kar v tem trenutku še ne obstaja. In zaradi tega jih moramo omogočiti, da razvijajo svoje potenciale, da razvijajo kreativnost, da razvijajo sposobnost razmišljanja, kritičnega mišljenja. In seveda jim to lahko omogočimo poleg pouka tudi pri različnih dejavnostih, v različnih projektih, kjer se preizkušajo, kjer iščejo svoje mesto, svojo identiteto. In tisti, ki mislijo, da je v šoli najpomembnejši samo pouk, strogo gledano, so v zmoti, kajti mi moramo te otroke pripraviti na njihovo odraslost, ta pa zahteva mnogo več veščin, sposobnosti in znanj, kot jih lahko ponudi samo obvezni pouk. 1. marca smo praznovali Mednarodni dan civilne zaščite. Komisija, ki je letos izbirala kandidate za priznanje in nagrade z področja varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, je potrdila 306 predlogov za priznanja. Glavna priznanja so bila podeljena na osrednji prireditvi v Brdu pri Kranju, medtem ko so 7 priznanj podelili na regijski podelitvi v Tržcu. Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje, Urad za regijsko delovanje, izpostava Ptuj in občina Videm sta v dvorani prostovoljnega gasilskega društva Tržec organizirala regijsko podelitev priznanj in nagrad civilne zaščite za leto 2024. Zbrane je nagovoril župan občine Videm Brane Koletnik, medtem ko je bil slavnostni govornik direktor Urada za regijsko delovanje magister Martin Smodiš. Dejansko zelena nit je ta, da se pripravljamo na nesreče danes, kot če se gleda tudi danes. Ne? In dejansko moramo paziti na to, da imamo pripravljeno tako ljudi kot tudi tehniko. In ravno to je to, da se v zadnjem času poskušamo, da smo čim bolj odzivni. Cel sistem, da je čim bolj odziven, da poskrbimo tako za opremo kot tudi za ljudi, za njihovo sposobljenost, opremljenost, da lahko rešuje ob naravnih drugih nesrečah. Martin Smodiš in poveljnik civilne zaščite za Podravje Dragomir Murko sta bronaste znake civilne zaščite za leto 2024 podelila Saši Peršoh, Janku Kodriču, Leonu Požaru in Necu Sakelšku.
Srebrna znaka sta dobila Ivan Tetičković in prostovoljno gasilsko društvo Obre za 100 let delovanja. Zlati znak civilne zaščite za leto 2024 je prejela Nevenka Korenjak. Za izkazano priznanje bi se zahvalila in bi ga delila s vsemi tistimi prostovoljci, ki so danes tukaj ali pa ne in se borijo v tem sistemu ob naravnih in drugih nesrečah. Nevenka Korenjak je kot inšpektorica za varstvo pred naravnimi in drugimi nesrečami skrbela za varnost in dobrobit ljudi ter okolja. V mojem delu je bilo ogromno opaziti ogromno povezovanj med prostovoljci, med nesrečami in med sistemom, ki ga nekdo napiše na papir. Moram reči, da Nevenka kot inšpektorica je zelo dobra do vseh naših, ki sodelujemo v sistemu zaščite reševanja in pri raznih nadzorih ni pomembno, da nas ona bi kaznovala ali pa nekako drugače nam vodila v neko drugo smer, ampak nam zmerom svetuje. Na osrednji regijski prireditvi ob mednarodnem dnevu civilne zaščite, ki ga obeležujemo 1. marca, so tokrat v Trstu za svoje izjemno delo nagradili 6 posameznikov in 1 gasilsko društvo. Vsem čestitamo za njihovo opravljeno delo. Sobota je bila v mestni občini Ptuj rezervirana za čistilno akcijo. To je letos malo viral rahel dež, kar je imelo za posledico slabšo udeležbo in manj zbranih odpadkov. V vseh 8 četrtnih skupnostih mestne občine Ptuj so izvedli čistilno akcijo, ki nosi slogan Očistimo naše mesto. Vsi udeleženci so strani koordinatorja dobili vrečke in rokavice. Počistili so komunalne odpadke, ki ležijo ob cestah, ulicah, pohodniških poteh, sprehajalnih poteh v okolici šol in vrtcev ter divjih odlagališčih. Sam projekt je kar dokaj velik, se pravi, je kar dosti priprav na samo izvedbo tega projekta, saj so v sam projekt vključene vse osnovne šole, vrtce, četrtne skupnosti, javni zavode in pa tudi druga podjetja. Gre za pomembno akcijo, predvsem v smislu ozaveščanja ljudi o tem, da je seveda potrebno skrbeti za okolje, v katerem živimo. Nekako opažamo, da se je v zadnjih letih seveda situacija bistveno spremenila, popravila. Obstajajo še kakšni določeni segmenti, ki še bi jih bilo treba nasloviti. Drugače pa, kar se tiče generalno gledano, mislim, da živimo v lepo urejenem mestu, čistem mestu in da smo lahko ponosni. Zaradi slabega deževnega vremena se je zbralo manj udeležencev čistilne akcije kot v preteklih letih. Našteli so jih med 100 in 150. Izgleda, kot da gre to v roko v roki, kot da naše občanke in občani več ne vidijo toliko potrebe potem, da se teh akcij udeležujejo ravno iz tega vidika, ker vidijo, da je okolje sorazmerno dobro urejeno in čisto in nekako gre potem še to bolj v tistem segmentu druženja, kar pa tudi ni nič narobe, tako da nekako ugotavljamo tisto konstantno povprečje vsako letno, tudi srečujemo se bolj ali manj enaki ljudje, ampak mislim, da je tudi to nekako dosežeti svoj namen. Lokalni koordinator čistilne akcije na Ptuju Aleš Lešnik je kot najbolj perečo problematiko izpostavil. Se pravi ob cestni arki, kjer se odvrže največ plastične embalaže in pa druge embalaže, pa samo metavanje cigaretnih ogorkov, koliko opažamo, je tudi kar v porastu, se pravi na javne površine. Posebna črna točka je bila v gozdu na Grajenščaku. Ko smo bili obveščeni strani enega občana, gre za lastništvo, se pravi nekega zemljišča, ki je v lasti tujca, se pravi, ki prije zelo poredko domov in bo pač občani Grajenščaka ščistili to odlagališče. Skupno je bilo zbranih 1360 kg mešanih komunalnih odpadkov. Kosovnih odpadkov ni bilo. Pač iz leta iz leto se ugotavlja, da je trend, se pravi, zbranih odpadkov v upado. Zbrane odpadke so v zbirni center Cero Gajke pripeljali zaposleni iz javnih služb Ptuj. Pretekli petek je naše mesto na odru mestnega delišča Ptuj doživelo prvi čarovniško varietesko zabavno magičen spektakel. V edinstveni predstavi so tokrat združili moči Sam Sebastian, Matjaž Kekec, Tina Verdjuka Kekec, pa še nekaj nastopajočih. Pot do predstave je bila dolga, začela se pred mnogimi leti, ko so se takrat še mladi ustvarjalci odločili slediti svojim sanjam. To je posebna pot v bistvu
Zdaj bomo videli plod 19-letnega ustvarjanja, vaj, treningov in to je nekak prelomnica, da nas loči od amaterskega dela, od profesionalnega. Torej, danes bomo pokazali, z kakega testa smo. Tina, kakvi so pri tebi ti občutki? Matjaž je zelo lepo odgovoril na to imenitno vprašanje, ja, trdo delo, vztrajanje in predvsem to, da verjameš v to, kar si in to, kar ustvarjaš in greš samo s fokusom naprej, ne glede na to, kaj je levo in desno. Ideja, koreografija, če želite, je plod več ustvarjalcev tega edinstvenega večera. V bistvu, kar se tiče najinih točk, sva pač seveda ostajava zvesta sama sebe, unikatna, edinstvena, vključujeva različne elemente cirkusa in čaranja. Kar pa se tiče celote, pa je absolutno tu sam Sebastian poskrbel za odlično vzdušje, za odlično mešanico različnih stilov in obeta se res. Vsi, ki smo lahko spoznali Matjaža in Tino, vemo, da pri njunih tovrstnih projektih v prvem planu ni zaslužek. Živeti želita svoje sanje. Ja, tu je velika razlika. Nekdo reče, da od tega se ne da živeti. Mogoče se res ne da, mogoče se da. Najbolj pomembno je to, da za to živiš. In tu je pač najina prednost, da res to rada počneva, da sva v tem dobesedno doma. Evo, to je lifestyle, to je naj način življenja. Ja, tako. Mi dva živiva v eni taki, v enem takem mehurčku. Ja, ko smo čez cel dan, noč, ne glede na to, če delamo ali se družimo kot družina, vedno ustvarjamo. Ker vsaka to vrstna predstava potrebuje vseeno vodstvo, se je tokrat kot umetniški vodja, tudi soustvarjalec spektakla, izpostavil sam Sebastian. Ja, jaz sem imel idejo, da bi naredili, pač pod, z Tino in Matjažem se že poznamo vrsto let, ampak potem, ker sta v bistvu tudi na talentih pokazala, da se da iti stopničko više, me je to zelo tudi navdušilo in nagovorilo, da naredimo skupaj eno tako varietejsko zgodbo, pa ne samo mi trije, ampak tudi druge goste smo povabili zraven, druge umetnike, artiste, plesalce, pevce, akrobate, da bi naredili skupaj eno tako, en tak mozaik, eno tako lepo predstavo, ki bi probali v bistvu nekako narediti nekaj, kar še nikoli nismo naredili. No? Tako da bi si en tak izziv, da smo si zadali, ki bi bil navdih in nam in tudi drugim. No. Glede na razsežnosti projekta, edinstvenega zaenkrat, je za ustvarjalci do premiere bila tudi kakšna neprespana noč. Ni samo ena neprespana noč, ne, jih je več. Ideje se rojevajo v bistvu ves čas, nekako tudi so se začele že prej. Ne. Tako da ni vse nekak na zadnje dni. Je pa res, da idejo predstaviti potem v realnosti je pa kar precej velik izziv. Jaz sem pač nekak, glede na to, da se imam letos, bližujem nekak 25 let svojega poklicnega dela, sem to vzel tudi nekak kot osebni izziv in tudi v osebno veselje, v bistvu, da naredimo skupaj eno tako stvar, ki je še nikoli pač prej nismo. No? Pa da naredimo nekaj, kar si mislimo tudi sami, da mogoče ni mogoče, pa probamo to mejo preseči. Čeprav je predstava šele začela svojo pot, bo ta najverjetneje glede na vse želje ter ustvarjalno energijo še dolga. Ja, naprej samo z glavo skozi zid. Čim več nastopov predstav, to nam je ciljno, da smo čim večkrat tudi v gledališčih s to predstavo, ki jo bomo seveda nadgrajevali in dodajali vedno bolj drugačne, zanimive stvari. Kidričevo je minuli vikend gostilo zadnji turnir strelskih lig. V prvi A državni strelski ligi v streljanju z zračno pištolo so zmagali člani strelskega kluba Ptuj. Šesti turnir tekmovanja prve A državne lige v streljanju z zračno pištolo je odločal v skupnem zmagovalcu za sezono 2023-2024. V borbi za naslov prvako so se v Kidričevem najbolj izkazali člani strelskega kluba Ptuj, ki so z nastreljenimi 1672 krogi dosegli suvereno zmago.
Za prvo mesto je Matija Potočnik dosegal 546 krogov, Majda Ravšel 559 krogov in Sašo Stojak 567 krogov. Slednja ptujska strelca sta se uvrstila v finale posameznikov, kjer je bila Ravšlova tretja, Stojak pa drugi. To drugo mesto je najboljšemu ptujskemu strelcu zadnjih let Sašu Stojaku prineslo skupno prvo mesto med posamezniki. Še večji uspeh pa je dosegla ekipa strelskega kluba Ptuj, se je v skupnem seštevku po šestih turnirjih prve A državne strelske lige z račno pištolo zbrala največ točk, kar je posledično pomenilo, da so postali ligaški državni prvaki Slovenije. V četrtek bo zjutraj in dopoldne še delno jasno, popoldne se bo oblačilo, nastala bo nekaj ploh. Ponekod bo zapihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 2 do 3, najvišje dnevne od 14 do 17 stopinj Celzija. V petek bo večinoma sončno z občasno zmerno oblačnostjo, čez dan bo še naprej toplo. Podobno vreme pričakujemo tudi v soboto. S tem smo zaključili tokratno kroniko, do petka, na svidenje.